Tokratna akcija v Križu je potekala v okviru kampanje Dnevi evropske kulturne dediščine v organizaciji vaške skupnosti Križ, partnerstva Kraške suhozidne gradnje in Zavoda za celostni razvoj Anima Mundi. Tokratno akcijo smo pričeli s senzornimi vajami občutenja krasa z uporabo čutil vonja in okusa in se tako še bolj povezali s pokrajino in kamnom. Benvenuti oggi per lavorare insieme. Dobrodošli, dobrodošli, da še malo podaljšamo tale naš zid. In moram povdariti, da se današnje srečanje odvija v okviru Dneva evropske kulturne dediščine. Questo incontro oggi si sviluppa dietro l'organizzazione di giorni di eredità europea. Letošnjim dnevom za Slovenijo je naslov Dober tek. Se pravi, da se teme... Da moramo dobro jesti in piti, da se teme posvečajo hrani in posebnosti in kulinarike. Se pravi, tudi mi se bomo danes tukaj posvetili hrani oziroma okusom. Ne na tak tipičen način, da bi vam tukaj pripravili kakšno degustacijo jedi z krasa, ampak bomo uporabljali svoja čutila in se bomo tej temi posvetili malo drugače. Verjetno že, kaj ste zasledili, v zadnjem času se zelo veliko dela na programih v turizmu, tudi z uporabo čutil. Poleg vaj čuječnosti in podobnega. In seveda ta aktivacija čutil nam pomaga do takih bolj posebnih presežnih doživeti. Tako da za uvod za ogrevanje imamo prvo vajo in ta je v bistvu na nek način zelo enostavna. Hkrati pa zapletena, ker morate čisto odmisliti svoje možgane. Tisto, kar vi razmišljate racionalno in tako morate dati na stran, ker če ne nam bo, vam bo mogoče izgledalo nemogoče. Bomo okušali pokrajine. Tako da naš namen je, da okušamo kras. In boste poskusili, boste vonjali spet zelo zbrano. In boste zaznavali, kam gre v vašem telesu ta vonj. Poskuste začutiti, v kjer del telesa se najbolj naseli, oziroma kateri del telesa najbolj podpre. Zdaj se ne bomo ukvarjali, zakaj je zdravilna ena ali druga rastlina, ampak samo sproščeno začutimo, kako se naše telo na to odziva. Se pravi, taki težji, veliki kamni gre do spodaj, med vse kamne, tako drugače gre polno drobirja. Drobir je, če ne drugače, recimo, ta je že prevelik, ne? Evo, recimo vse tu je drobir, vse tu, kar je tukaj, se pobere in se da med, recimo, primer sem med kamne. Tu mora biti, te prostori mora biti vsi zapolnjeni, čim več. Kraški suhozid, je narejen tako, da je brez veziva, se pravi, ni rok živa. Ni malte, betona, pa kakšna apna, ali pa ne vem, karkoli drugega, ampak je drobir ga drži skupaj, se pravi, drobir ga drži skupaj, da ne tudi pol, recimo, ne vem, to se tukaj premika, ne, vse je, to je neka vezivo, je ta drobir. Čim več te majhne kamenčko, ta šuder in vse, ko se okruši, se pobere in da noter vziti, da je to vezivo. Sestavlja se tako, da je nekako spodi je širok nekje 60 in gre pol počasi malih rahlo v nek konus se da gor, da se malo oža. Tukaj da tam pogledali se, ni da je spodi dost širši, mogoče 5 cm rata širši spodi kot na vrhu, ampak tako počasi postopoma gre gor, da se zid sam sebe pritiska in sloni pač, da se ne odpira zid, ne.
vsekako ne smemo narediti zida tako, da bo spodi ozek in gor širši, kako se bo porušil, prej slej. Delamo zid, da bo stal dost časa, ne? Zato delamo zid, ne bomo delili danes na hitro, da bomo hiteli, da naredimo čim več zida, se pravi, ne bomo delili na kvantiteti, ker ta zid pol bo se podiral že čez 2-3 leta se bo začno podirati, ker je zid je živa stvar in more pač, moramo posvetiti več pozornosti v njega. Ker pomeni tudi, da kamen rajši 3-4, imamo gar 10-krat obrniti, da prav pade in da ne, da nima kamen, ne vem, si težko zdaj pokazimo jih, ja. Kamen, recimo, tudi če ta kamen malo večji, ne sme se tako premikati nikoli. Je treba ga spodložiti tle, tle in on mora biti pol trden. Vsak kamen mora biti trden gor, se ne sme premikati. Pol bo to res držalo, bo ga povezalo. Ponavadi se gor na vrh, se reče kapa zida, recimo, se da lahko neke težje kamne, ki zid obtežijo. In tukaj imam prav v mislih mogoče tega, ker je tak lep raven, ga bomo pač mogoče tle kaj odbili, če bo treba. Kakšne take lepe kamne ravne, če jih, seveda jih ni, ne, ta eden redkih tle, se obteži zid s takimi kamni večjimi, tudi zaradi tega, kadar pridijo, te so divji prasci, pridijo divji prasci, pridijo srne, skočijo čez zid in tiste majhne kamenčke, če so taki, ne vem, taki kamenčki gor na vrhu, to dobimo vse tam zvrnjene pol, tle ona, on zadnje z kopitom in kamen pade dol zida. Se pravi, tega ne bo nikoli premaknil tazga večjega in še obtežil bo zid močno. Tako da, ko sem rekel, z nami tle zaenkrat je Dušan obvlada, Tone je te drugi z rumeno kapo, to so majstri že, to so delili že večkrat. Izvedenci, bravo. Žalu in da bi trajalo. Bravo! Zdravo! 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 Zdravo!